Voda v nas je in okoli nas, ni le del življenja, voda je življenje. Je naravna dobrina, ki pogojuje življenje na Zemlji. Na našem planetu je sladke vode le nekaj odstotkov, dostopne pa še precej manj. V zadnjih 100 letih se je poraba pitne ali sladke vode povečala za 6-krat. Že danes je mnogo dežel na svetu, kjer je pomanjkanje vode, še posebej čiste pitne, veliko. Naraščanje števila prebivalstva in podnebne spremembe lahko ob dosedanjih načinih uporabe vode pripeljejo do velike svetovne krize z vodo, zlasti zaradi naraščanja emisij nevarnih snovi v vode in s tem poslabševanju njene kakovosti ter primernosti razpoložljivih vodnih virov za uporabo. Zato je skrb za ohranitev virov zdrave pitne vode, s katero nas je obdarila narava, pogoj za kakovostno življenje. Tudi v mestni občini Celje ter občinah Vojnik, Štore in Dobrna, kjer za zdravo pitno vodo, odvajanje in čiščenje odpadnih virov skrbimo zaposleni v podjetju Vodovod Kanalizacija javno podjetje d.o.o. Osrednji celjski vodovodni sistem oskrbujemo z vodo iz 3 večjih vodnih virov v Vitanju, iz 2 vrtin na Frankolovem, podtalnice v Medlogu ter iz nekaj manjših vodnih virov. Vodovodno omrežje je dolgo dobrih 770 km, skupno nekaj več kot 14 000 vodovodnimi priključki. Za zagotavljanje normalne oskrbe s pitno vodo je na omrežju zgrajenih kar 199 vodooskrbnih objektov, vključno s 5 vodarnami za pripravo pitne vode. Kakovost pitne vode redno nadzorujemo v okviru sistema HACCP, tako sami kot zunanjimi akreditiranimi institucijami. Tako skrbimo, da iz vseh celjskih pip priteče zdravstveno ustrezna voda. Ker je zdrava pitna voda vse bolj cenjena dobrina, še posebej v dolgotrajnih sušnih obdobjih, ko izdatnost vodnih virov bistveno pade, jo moramo spoštovati in z njo tudi zelo skrbno ravnati. Precejšen problem lahko predstavljajo deževna obdobja, ko pride do kalitve vodnih virov. Zato si prizadevamo, da z izgradnjo vodarne Frankolovo lahko Vodovod Kanalizacija Celje uporabnikom zagotavlja čim bolj konstantno dobavo kvalitetne pitne vode. Vodarna Frankolovo ali čistilna naprava za čiščenje surove vode je bila zgrajena leta 2011 z namenom, da bi zagotovili varnejšo in zanesljivejšo oskrbo vodovodnega sistema Celje tudi v času intenzivnih padavin, ko zakali vodni vir Frankolovo. Ta cilj je bil v celoti uresničen, saj tudi v času rekordno visokih temperatur in dolgih sušnih obdobij v vodovodnem sistemu Celja niso več potrebne omejitve porabe pitne vode. Čiščenje pitne vode v vodarni Frankolovo temelji na postopku ultrafiltracije, pri katerem se voda filtrira skozi membrane z izredno majhnimi porami, tako da se na filtru zadržijo vsi delci, ki so večji od 0,05 mikrometra. Filter odstrani iz vode tudi vse bakterije in večino virusov. Naprava je dimenzionirana na pretok 85 litrov na sekundo, večino časa pa obratuje na pretoku od 50 do 60 litrov na sekundo. Pitna voda se na različne načine uporablja in onesnažuje v gospodinjstvih, v industriji in v kmetijstvu. Zato je potrebno skrbno nadzorovati ne le porabo vode, temveč tudi njeno onesnaženje iz različnih virov onesnaženja. Odpadna voda, ki jo sestavljajo komunalne odpadne vode, industrijske odpadne vode in padavinske odpadne vode, se v večini zbira in odvaja v kanalizacijskih sistemih, del pa se še vedno odvaja v vodotoke ali v podtalnico. Kanalizacijsko mrežje s pripadajočimi revizijskimi jaški, razbremenilniki, zadrževalnimi bazeni, sifoni in črpališči v mestni občini Celje sestavlja približno 233,55 km kanalov. V občini Vojnik 26,66 km kanalov, v občini Štore 5,79 km kanalov in v občini Dobrna 10,21 km kanalov. Skupaj v podjetju Vodovod Kanalizacija pokrivamo 276,21 km kanalizacijskega omrežja. Od tega 24 km kanalizacijskih vodov za padavinske vode, 177,72 km mešanega kanalizacijskega omrežja in 74,49 km ločenega kanalizacijskega omrežja.
V podjetju Vodovod kanalizacijo upravljamo s 5 čistilnimi napravami. Čistilno napravo Celje, čistilno napravo Škofja vas, čistilno napravo Nova Cerkev, čistilno napravo Frankolovo in čistilno napravo Dobrna. Čistilna naprava Celje velikosti 85.000 populacijskih ekvivalentov je bila zgrajena leta 2003 za odstranjevanje onesnaženja, ki ga povzročajo odpadne vode mesta Celja in bližnjih naselij. Služi za mehansko in biološko obdelavo odpadnih vod mesta Celja in bližnjih naselij. Cilj čiščenja je odstranjevanje organskih snovi ter dušikovih in fosforjevih spojin z istočasno aerobno stabilizacijo in dehidracijo blata. S tem se zmanjša onesnaženje površinskega odvodnika reke Savinje, v katero so se pred izgradnjo in delovanjem čistilne naprave izlivale odpadne vode. Kako deluje čistilna naprava Celje? Linija vode na čistilni napravi poteka od otoka na čistilno napravo do iztoka iz čistilne naprave. Na celotni liniji vode je na čistilni napravi eno samo črpališče, ki dvigne odpadno vodo na nivo Grabelj, od tu naprej pa do iztoka v Savinjo voda teče gravitacijsko. V liniji vode se odpadna voda mehansko in biološko očisti. Pri biološkem čiščenju odpadne vode kot posledica rasti in razmnoževanja mikroorganizmov nastaja blato. Linija blata se prične v naknadnih usedanikih, kjer se blato loči od očiščene vode in se delno vrača nazaj v anaerobne bazene kot povratno blato. Ostali del blata pa se kot odvečno blato obdeluje na naprava za zgoščanje blata. Končni produkt je dehidrirano blato, ki se v kontejnerjih odvaža v toplarno Celje Vzhod ali oddaja za sosežig z lahko gorljivo frakcijo odpadkov iz regionalnega centra za ravnanje z odpadki Celje. Očiščene vode iz čistilne naprave Celje tečejo v reko Savinjo. Čistilna naprava Škofja vas, velikosti 4000 populacijskih ekvivalentov, je bila rekonstruirana leta 2000 in je namenjena čiščenju mešanih odpadnih voda Vojnika, Arclina, severnega dela Zadobrove, severnega dela Ljubečne, Škofje vasi in severnega dela Celja. Čistilna naprava Nova Cerkev, gradbene velikosti 1200 populacijskih ekvivalentov, je bila zgrajena leta 2005 in je namenjena čiščenju odpadnih vod Nove Cerkve, dela Polšin, Višnje vasi. Čistilna naprava Frankolovo, velikosti 800 populacijskih ekvivalentov, je bila zgrajena leta 2013 in je namenjena čiščenju odpadnih vod Frankolovega. Čistilna naprava Dobrna je bila zgrajena leta 1980, nato pa je bila leta 2010 rekonstruirana in razširjena na 4000 populacijskih ekvivalentov. Namenjena je čiščenju odpadnih vod Dobrne ter naselij Klanc, Lokovina, Pristova in Vinska Gorica. Iz narave dobivamo čisto vodo, zato je naša odgovornost, da onesnaženje, ki ga povzročamo z vsakodnevno uporabe vode, kontrolirano odstranimo in zmanjšamo do te mere, da je voda, ki jo vračamo v naravo, čim manj onesnažena. Vsak zase in vsi skupaj smo odgovorni, da bomo tudi v prihodnje še vedno lahko uživali zdravo in neoporečno čisto vodo in da bodo naše reke in potoki čisti in polni življenja.